Ksenija, živijo. Živijo vsem. Ojla. Ej. A lahko se upravičujem, malo ti bom pokvarila uvod. Jaz bi za začetek, taka sem, kaj smo, zelo iz srca čestitala vsem govorcem danes. Super ste, jaz sem se ogromno naučila. Tako da, kako že, ne, hvala vsem. Super, da si mi takole pokvarila uvod, ker v govorniški ekipi smo jih pripravljali in radi slišimo, če so bili v redu. Ksenija, najprej dejva kar k praktičnosti, a je bilo do zdaj vse po protokolu in bontonu tale najin prihod in tako naprej? Jaz sem te po stopnicah spustil najprej gor, to je v redu, a ne? Ja, ko hodita moški pa ženska po stopnicah, mora imeti moški v glavi, iz katere pozicije bo lahko gledal ženski pod krilo. To pomeni, ko gresta gor, gre ženska prva, moški za njo, in ko gresta dol, gre moški prvi. In ženska druga v bistvu zato, da jo ujame, če bi se slučajno spotaknila. V resnici je to. Ampak, veš, da ženske so pa rekli, da jim je včasih nelagodno, če imajo zadnji moškega, češ, da ravno po stopnicah se dejansko malo preveč vidi tiste dele telesa, ki jih včasih malo hočemo skriti. Zato sem jaz rada v hlačah, teh problemov ni. In potem, ko sva prišla do semle, sem jaz tebi najprej ponudil, da se usedeš. To je bilo tudi v redu? Zelo v redu, hvala lepa. Zakaj? Zato, ker ti si tukaj gostitelj, jaz sem pa gostja. Torej si več vredna, ne? Ne, pa halo. Protokolarno. V bistvu, kako bi rekla, prednost imam, zato, ker sem gostja. Tako da gostitelj da vedno prednost pač gostu. In seveda si ti naredil prav, ker ti te stvari malček že poznaš. Ja, malo sem pifler, ne? Ksenija, zagotovo dobiš velikrat, želela bova biti čim bolj praktična, vprašanje, kako sedeti pri kameri, pri javnem nastopu in tako naprej in kako naj fantje, kako naj ženske sedimo, kadar nosimo kikle, mislim ženske, kadar jih nosite. To je tak fotelj, ki se, ja, tako ne bo šlo, mislim, to ni protokolarno, je pa fant čisto v redu, za kakšen žur. Ampak sicer pa tudi recimo pri obedu sediš na tako nekje na 2/3 stola, se ne naslanjaš nazaj, se probaš zravnano držati, nisi tako ali pa tako nekaj uležeš. Pač vzravnano sediš, ampak tudi tako, da si komod, ker če si pol zaradi te protokolarne poze trd, to tudi ni v redu, da si nekaj skozi zapet, to tudi ni v redu, ne. Zagotovo veljaš za največjo poznavalko protokola v Sloveniji. Dobro. Dobro, bom jaz ostanem pri tej trditvi, može? Ampak veš, kaj mi je zanimivo, ker sem prepričan, da večina ljudi protokol ali pa pretirano upoštevanje protokola dojame kot ravno to, da na koncu bomo vsi trdi in se bomo vsi v rokavičkah drug z drugim delali, noben ne bo nič upal niti pogledati na stran in samo opazuj druge, kaj drugi počnejo in ponavljaš. Ta recept ni najboljši, ker če opazuješ druge, pa pol drug dela kaj narobe, pol delaš tudi ti narobe, tako da to ti ne svetujem, boljše, da ti to znaš, pa obvladaš. Ja, v bistvu je izziv ravno v tem, da ti ta pravila ponotranjiš nekako in da nisi zapet, da jih poznaš, da veš, da jih lahko kje celo upogneš, da jih mogoče malo prilagodiš, je pa treba poznati neke določene meje in te meje so to, pa take. A je fotograf to zabeležil, ker Ksenija Benedetti da noge na mizo? Ok, danes želiva biti praktična, želiva pa tudi nanizati nekaj globokih misli in sicer se bova lotila rablja naših boljših odnosov. Tako pravi ena misel vzeta iz borilnih veščin in sicer moj nasprotnik ni moj sovražnik, moj nasprotnik je moj učitelj, ego je moj sovražnik. Zato bova danes res na tapeto in obzir vzela ta naš nesrečni ego, torej tisto negativno plat našega egoizma, egocentrizma, ki slabo vpliva na odnose in se lahko začneva kar lepo po vrsti. Kje vse nam ta ego nagaja? Kam bova šla najprej? Pod dežnik, v avtomobil? A greva najprej k tej višinski bolezni. Superca. A veste, kaj je višinska bolezen? Ne ta bolezen. To je taka psihična.
To se zgodi mnogim ljudem, ko pridejo na neko določeno funkcijo. Ni treba, da je to funkcija, ne vem, predsednika, ministra. To je lahko, ne vem, vodja carinskega urada za merjenje ukrivljenosti banan. Karkoli že pač. Okej. Skratka, pride nekdo na neko funkcijo in kar naenkrat ima moč. In kar naenkrat se začne z drugimi ljudmi čisto drugače obnašati. Ne več spoštljivo, tako kot se je prej, ali pa celo priliznjeno. Kar naenkrat se začne drugače obnašati. To so te višinske bolezni, ki pridejo pogosto na dan. Ti ljudje pa zelo trdo padajo na tla, ko to funkcijo potem mogoče kdaj zamenjajo. To je en tak ego, ki pride na dan. Drug je tak zelo mali, droben, dežnik. Kako držite dežnik, ne sami sebi, ampak ko ste pod njim v dvoje. Bolj proti sebi, me ne briga, kaj bo zdaj, bolj proti njemu ali njej, bom zaščitil sočloveka, pa ni važno, kaj bo z mano, ali nekje na sredini. Kako ga ti držiš? Retorično vprašanje. Ne, pa me zanima. Če ki zunaj ne dežuje, da bi probala. To je ena taka stvar. Recimo tukaj pride ta ego tudi na dan, pri taki drobne stvari. Druga taka stvar je vožnja avtomobila. Namreč potem, kako vozimo, se vidi, kakšen značaj imamo. Recimo, ste v neki koloni na glavni cesti, premikate se po Polžje, tam je neka stranska ulica, iz te stranske ulice se želi nekdo vključiti, verjetno že zelo dolgo časa. Kaj naredite? Spustimo ga vsi. Vsi! Itak. Noben se ne drži zadka tega avtomobila pred nami, da ja ne bo prišel 2 sekundi kasneje domov. Poglejte malo po cesti. Res tam jaz se prav nasmejem včasih, me tudi razjezim. Super istočnica, ker iz volana lahko potegneva krasno paralelo v družbena omrežja. In sicer, a veste tisto, ko smo veliko bolj glasni za volanom, pa si uspemo neko jezo, agresijo izraziti, potem pa, ko samo pogledaš tega človeka, ki ti je prej slučajno res naredil neko neumnost, ko ga pogledaš v obraz, je kar naenkrat veliko težje biti tako enako jezen, kakor prej, ki si divje trobo. In ta anonimnost, dokler se nisva spogledala, nam da očitno malo predolga krila, pa preveč samozavesti, pa preveč naduvanega ega na družbenih omrežjih. Ja, žal so družbena omrežja lahko zelo fajn, ampak po drugi strani pa opažam prav eno kloako enih besed in ravno iz takih anonimnih profilov. Ker človek, ki je skrit za ekranom, si ne dovoli marsikaj napiše, izreče, kar v živo nikoli ne bi, ker ta pogum, če bi imel človeka v živo, bi izpuhtel v trenutku, sem prepričana. Mi je pa žal, da je tako. Mi je žal, da je toliko želitev, da je toliko tega cinizma, bruhanja, ker ne vem, mislim, da taki ljudje, ki to počnejo, se upravičujem, ampak imajo po moje kakšne težave sami s sabo, no res. Ja, sigurno, to je pa neka psihološka osnova, Aleš Vičič, da najprej vidiš probleme pri drugih, prepoznaš jih pa zato, ker jih poznaš od sebe, Seveda. Ker danes tukaj malo poveličujemo pogumna dejanja, pa propagiramo pogum, a si toliko pogumna, da bi si upala nazaj Twitter odpreti? Ne, to je pa zelo. Ne. Ampak nikoli ne rečem nikoli, ker to pa ne. Bilo je enostavno preveč žalitve, so bile take, da so bile usmerjene, skratka, ni mi tega treba, res, ni mi tega treba. Bravo.
Prediva malo spet na praktični in poslovni protokol, bonton in te zadeve, zanimivost. Ne? Tamle že cel dan skačemo v kratki majici, zdaj sem si dal gor suknič, pa valjda ne zato, ker me malo zebe tlele, a ne? Ampak zdaj se mi je, da ko enkrat, veš, človek pride v funkcijo vodenja intervjuja, tukaj se moram pa si jaz za gospo Ksenijo Benedetti vseeno malo bolj zrihtati, ne, pa dati čiste čevlje gor in tako. A preobusi se tudi, ali kako? Ne, že prej sem jih dal, ker sem vedel, da bo že prej prišla in sem rekel, Ksenija me ne sme videti zelo dolgo se poznava, zato se tikava, ne, drugače bi to razčistila. Ampak ti gotovo pogledaš človeka od glave do peta, ga premeriš, a ne, da je to del tvoje, mislim, da imaš to v podzavesti, ne? Jaz prej opažam tako stil, kakšen poseben stil, da je malo drugač. To prej vidim, pa to mi je prej všeč. Zdaj tako, obleka ne naredi človeka, pika. Dejstvo pa je, da kdaj kakšen vtis naredi in da vsi na to pademo, če se mi priznamo ali se ne priznamo. Nekoč je en IT-jevec priznal, ker se je oblačil pač bolj sproščeno, ko je imel neke resne sestanke po Evropi, se pač si je dal suknič, srajco in je rekel, ej, čarovnija, kako drugače se do mene obnašajo ljudje. Malček pač pademo na to obleko, ampak veš, važna je vsebina, važno je, kakšen je človek in noben, ne vem kako super izgled, brez neke karizme, brez neke vsebine ne pomeni nič. Bravo. Nič. Bravo, tudi na našem odru se to ves čas izkazuje. Ampak obstaja pa en trenutek v tvoji karieri, od katerega naprej se oblačiš večinoma v črno in modro, a ne? Ne to samo danes, ampak ja, obstaja. Trenutek pred 100 leti se je zgodil v Sloveniji vrh Bush-Putin. 2001, tisti? Ja, skratka, to so bili moji začetki in takrat sem bila jaz šefinja protokola in sem se oblekla v oker obleko, ki je na kameri bila rumena. In sem bila taka rumena pikica in to je bila pol druga novica na dnevniku, barva moje obleke. Ampak takrat sem rekla, okej, mislim, malo me je prizadelo, ne? In sem rekla, dobro, ajde, če v bistvu novinarji najdejo samo to napako iz tega velikega projekta, torej samo barvo moje obleke, tako imenovano napako, pol je super. Pol sem jaz to v redu naredila, protokol je dobro delal, ne, in sem bila zadovoljna. Sem pa res vzela to v zakup in se pol oblačila bolj v kakšne modre, črne, tudi svetle, ampak bolj bež, tako. Oker, rumene nisem več. Ne glede na to, kako si oblečena, prideš pa vedno točno, ampak ta točno dam jaz v narekovaje, ker to po moji uri ni točno. Ksenija ne pride točno, zato ker prideš, kar povejo ljudem, kdaj. Ja, pri tej točnosti velja neko tako fino pravilo, ne. Če pridete na dogovorjeno mesto 5 minut prej, ste točni. Če pridete točno, ste že malo zamudili. Če pridete 15 minut čez uro, vas sploh ni bilo. Tako je s tem. To je spoštovanje časa drugega človeka, veste. Ne? Grejo malo nazaj na Twitterje in Facebooke. Eno vprašanje, ali se dobro blago res samo hvali? Ciljam malo na to veliko tržnico egov, na veliko razstavo nečimernosti, ki hočeš, nočeš se v to nekak človek ujame. Tržnica, prodajamo, pa na vsak način hočemo biti lepši, boljši, pametnejši. Seveda. Kam to gre? Se pravičujem, to so naredila tudi ta družbena omrežja, kar veliko so pripomogla k temu, ker vsi poliramo te svoje profile. Res me zanima, a je kdo od vas kdaj na svojem profilu objavil kakšno svojo grdo fotografijo? Ti si jo? Ne, nisem. Valjda nisem. Malo gledamo, ne? Dajte me zdajle slikati, ker sem cel prešvican, no pa bom mogoče lahko. Ja, drži, ampak, a veš, hudič je, da v luči vsega tega se zdi, kot da je potem vzvišenost pa kazanje s prstom navzdol, pa blatenje, pa grobost, pa agresivnost, da so to postale vrednote, vrline. To je tisto, kar bi nas moralo boleti in kar smo zadnje mesece
gotovo se strinjaš, veliko preveč poslušali, ko smo bili v predvolilnem času in si bila tudi ti verjetno začudena, a je možno, a je res možno, da je šlo tako nizko in ali bo šlo potem sam še nižje, ker očitno plafon oziroma podna še nismo dosegli. Jaz upam, da ne bo šlo nižje, ker to je bilo res zelo, zelo nizko. In teh vprašanj sem si veliko postavljala, torej teh, a je to možno, da to nekdo napiše, nekdo, ki je na neki funkciji, ki predstavlja državo, je to možno? Je možno, očitno, ne? Jaz res upam, da bodo pač ljudje, ki so in bodo na nekih določenih funkcijah razmišljali o tem, kaj rečejo, kaj zapišejo, ker to je pol kot domine, ne? Oni bi morali biti nekak zgled za ostale ljudi. Če pa vidijo, da, ne vem, vodilni ljudje, tudi v podjetjih, se obnašajo tako, ne, pol bodo pač posnemali tako obnašanje tudi oni, ne. A misliš, da je pravi odgovor ne sprejeti taka pravila igre? Absolutno ne Biti sprejeti. zgled boljše, dobre komunikacije, Ja, prave. in sploh- Tudi če na kratki rok malo zgubljaš. Ja, sploh ne reagirati, kot da tega ni, ne vem. In potem mogoče, ne vem, se bo to malo umirilo, no. Prva čist malo na najbolj nenavadna pravila v protokolu. Zakaj lahko z eno žvigalico samo 2 osebama pržgeš cigareto, če že to delaš? Ta je Ne meni bila vem. tako odbita. Ne vem, A? ne vem. A ja, se jaz spomnim, ker sem v tvoji knjigi prebral, veš. Ja, ma ne vem zakaj. A ja, ne, v burskih Razloga. vojnah je bilo tako, da če si enemu pržgal drugemu, a veš, prvega te je sledil, na drugega je pomeril in tretjega je pol ustrelil, sovražnik, ne. Jaz poznam eno drugo hecno pravilo, ne, oziroma izvor nekega pravila. Ko imate telovnik, gospodje, pri obleki, ne, ko ga zapenjate, ne smete zapeti zadnjega gumbka. Ja, to je pač neko pravilo. Tako da, če vidite koga, ki ima telovnik in ima odpet zadnji gumbek, ne mu reči, si pozabil zapeti zadnji gumbek, ker verjetno že ve. Zakaj? No, odkje to izhaja? Menda je bil pred enimi 200 leti, je živel pred enimi 200 leti v Veliki Britaniji nek lord, baron, nekdo z neko titulo, ki je bil znan po tem, da se je zelo lepo obnašal in oblačil. In nekega jutra je zamujal in je hitel si zapenjati vse gumbe in si je pozabil zapeti spodnji gumbek od telovnika. Naslednji dan je cel London govoril, to je zdaj tako, treba je pustiti odpet spodnji gumbek in od takrat naprej to pravilo velja. Zabavno. Ne vem, če je to res, ampak to je ta zgodba. Zabavno. Evo ga, počasi zaključujeva. A se ti zdi, da je kriza zadnjih 2 let, pandemije in tako naprej, res zbudila tisto potrebno, nujno potrebno solidarnost v človeštvu? Včasih se zdi, da je solidarnost prostovoljstvo, žal je treba tudi to priznati, šlo celo malo dol, kot da smo zaradi te krize globalno začeli malo bolj gledati zgolj na lastno plat, pa smo spet pri egu. Ja, ne vem, če je to samo zaradi te korone in te zaprtosti, ampak jaz imam vseeno eno veliko upanje, ker jaz vem, da sploh Slovenci in Slovenke znamo stopiti skupaj, ko je res treba. Takrat se ne gledamo, kdo je kakšne barve, kdo ima kakšne lase. Takrat stopimo skupaj, ko je treba komu pomagati. Recimo, ko smo zbirali denar za operacijo za tega fantka pred leti. Ne? V momentu se je zbral denar. Tako da jaz mislim, da imamo to v sebi. Da imamo. Nasplošno, tako da jaz imam vero v dobro. Potem pa dajva s to optimistično mislijo zaključiti počas, ne. Pravijo, da je molitev vseh molitev je Bog osvobodi me samega sebe. In pol imamo tole, kar si omenjala. Imamo solidarnost, imamo sočutje, imamo prostovoljstvo in to, da z veseljem nekaj narediš. Tako da, kako bi ti potegnila zaključno misel ali pa na koncu tega intervjuja našemu TEDx občinstvu dala idejo vredno širjenja? Moj leitmotiv na splošno v življenju je, da spoštujmo vse ljudi, druge ljudi, tudi če niso enakega mnenja kot mi, tudi če so drugačni kot mi, in bodimo prijazni. Prijaznost ne stane nič, lahko pa zelo polepša življenje. To bi bilo moje sporočilo za vas. Odlično. Mi je žal, da vas ne vidim.
A lahko malo luči, da vidim. Ne? A ja, da se bomo spet slikali. Ne, to je pa... Ne, hvala! Čau! Super! Super! A ja, Ok. super, hvala. Ja, nič, zaključiva z eno anekdotico, z eno legendo, da Franklin Roosevelt je menda vsakič, ko so mu drugi pripravili govor, najprej vzel ta govor v roke in je prečrtal vse besedice jaz. Pol je pa šel na oder. Tako da, če bomo znali jaz odpraviti, bomo znali delati tudi takele dogodke še naprej. Odlično. Ksenija, najlepša hvala, ker si bila danes gostja Hvala, na TEDx hvala Ljubljana vsem, hvala intervjuju. govornikom. Ksenija Hvala. Benedetti. Thank you.